Gospa Sonja Jezeršek je gostinka s srcem in dušo. Je velika mojstrica priprave potice, tradicionalne slovenske sladice, ki jo z vso ljubeznijo, znanjem in izkušnjami pripravlja že vrsto let. Danes smo jo obiskali, da z nami deli nekaj teh izkušenj. Gospa Sonja, dober dan. Dober dan, pozdravljeni. Kako se je začela vaša zgodba s potico? Moja zgodba s potico, bom rekla, da se je začela pravzaprav nenavadno. Vedno sem jo pekla kot gospodinja doma za svojo družino, klasično orehovo, pa zelo rada pripravljam oziroma sem tudi pripravljala ocvirkovo potico. Potem pa moram reči, da je pred 10 leti dr. Janez Bogataj pisal knjigo o poticah in bom rekla, da me je izzval. Vprašal me je, če lahko pripravim potice za fotografiranje. Teh potic je bilo kar veliko, 42 različni nadevi, tudi različne moke, različne testa. Najprej sem rekla, da tega ne bom delala, ker pač nisem bila tako zelo izurjena v tem poslu. Potem sem pa rekla, nič, izzval me je, jaz bom pa ta izziv sprejela in sem rekla, bom naredila potice za fotografiranje. Moram reči, da sem se zelo dobro pripravila, imela sem tudi ekipo, pomočnike, ki so mi to pomagali in mislim, da smo to v enih 14 dneh, 3 tednih pripravili. Naredili smo 2-3 potice ali pa celo 4-5, pripravili, potem je prišel pa fotograf in je fotografiral samo en kos te potice. No in ta zadeva mislim, da mi je zelo dobro uspela, tudi nismo ponavljali potic razen eno, ki nam potem smo delali 2-krat, 3-krat, pa še v končni fazi smo malo golfali pri fotografiranju. To je bila potica z pregreto smetano. Taka zelo zanimiva in tudi zelo okusna, ampak pri peki in pri pripravi je pa zelo zahtevna. Ostalo smo pa brez problema naredili, odrezali kos, fotograf je pripravil vse ostalo za fotografiranje in potice so uspele. Odlično. In kdo je vse te potice pojedel? Moram reči, da smo jih potem nekaj shranili in ko je knjiga izšla, so jih potem tudi na tej prireditvi, bom rekla, pojedli. Katere potice pa, glede na vse te izkušnje, rekli ste 42 potic, če sem vas prav razumela, katere zdaj najraje pečete? Moram reči, da moja potica je ocvirkova potica, to delam zelo rada, tudi zelo rada jo jem. Za mene osebno je to najboljša potica in tudi kadarkoli mi kdo prosi, da jo pripravim, sem vedno zdaj. Lahko je to v 2-3 po noči ali pa zjutraj ob 6, jaz to rada delam in da mi bo tudi dobro uspela. Odlično. Od takrat ste pač od vsega tega začetka spekli veliko teh slastnih potic, tudi takih, ki so potovale povsod po svetu. Je še kakšno posebno mesto, kjer ste delali potice ali kjer ste jih podarili? Ja, moram reči, da pred leti nas je veleposlanik, ki je deloval v Vatikanu, me je povabil, da bi to pripravljala v Vatikanu oziroma pri njemu v stanovanju. To mi je bil tudi nekak izziv in sem rekla, ja, bom šla in sva potem skupaj z možem pred Božičem potovala v Vatikan. In v njegovem stanovanju sem spekla 6 potic, ki smo jih potem pa tudi različnim službam v Vatikanu odnesli in jim tudi podarili. Šli smo tudi do papeža, čeprav v tem času ima papež veliko dela pred Božičem, tako da njega osebno nismo videli, ampak smo mu pa tudi to izročili kot božično darilo. Zagotovo ob vsem tem obstaja veliko zgodb, veliko kakšnih anekdot. Sicer je to mogoče malo nehvaležno vprašanje, ampak se vam je kdaj zgodilo, da vam potica ni uspela? Moram reči, da se tudi to zgodi. Jaz vedno pravim, da več ko veš, več stvari ti gre lahko tudi narobe, zato ker jih pač poznaš in veš, kaj se lahko zgodi. Največkrat ti uspe, ko prvič delaš, imaš recepturo, nisi obremenjen s tem, narediš in ti stvar uspe. Moram reči, da smo enkrat tukaj na dvoru v gostilni, smo pripravljali na tako veliko potico, mislim, da je bila pehtranova, jaz vse pripravim,
Normalno sem jo razvaljala, nadevala, mislim, da mi je celo vzhajala, tako sem imela občutek, potem sem jo spekla in potem je bila taka strašno težka, je bila, sem rekla, pa to nekaj ni v redu. Potem sem malo ohladila, sem jo prerezala in se ugotovila, potem sem šla v glavi cel postopek, to in potem sem na pultu odkrila, da je ostal kvas. Torej, ni bilo kvasa noter in potica ni bila dobra, ni bila v redu. In potem moraš to priznati, ne moreš zdaj ti reči, ta potica je pa v redu, jo bomo kar razrezali za goste. Ne. Potem k sreči smo imeli nek jabolčni zavitek in smo potem se upravičili in potem so gosti pojedli ta jabolčni zavitek. Tudi to se dogaja, ja, seveda. Ker potice pač ne moremo prerezati, da bi ugotovili, če je vse v redu z njo, ne tako kot pri kakšnem drugem. Tako, jaz vedno na teh mojih delavnicah rečem, glejte, če se vam karkoli doma zgodi, pa moram reči, da gospodine kot gospodine smo vedno take, ne. Ja, pa je premalo sladka, pa je premalo zavita, vedno smo neki nezadovoljni, pa je malo luknje, pa nam malo skorja odstopi, pa smo kar nezadovoljni. In potem jaz pravim, če nam nekaj ne uspe pri potici doma, ja, malo nas potrepljajo po rami, pa rečejo, joj, sej ni lepa, je pa dobra, ne. Pa se malo potolažimo, pa pač kar je. Če pa ti potico prodaš ali pa podariš, ja, nažalost je ne moramo prerezati pa pogledati, kaj v tej potici je, ne. Sej načeloma nima kaj biti, ampak se pa zgodi in potem ti čakaš na to povratno informacijo. Saj jaz sem taka, ni mi vseeno, kaj sem dala iz roka, ne. Tako da tudi v Vatikanu, ko sem spekla 6 potic, pa še 1 sedmo, da sem bila prepričana, da je teh 6 enakih, kot je ta 7. No. Potica je sladica, če ji lahko tako rečemo, ki zahteva vso našo pozornost. Na kaj moramo biti še posebej pozorni? Glejte, jaz vedno tudi pravim, če pečemo kruh ali pripravljamo kakšno drugo jed, to dopoldne delamo, zamesimo, malo pognetemo, otroke čuvamo, pospravljamo lahko stanovanje, kruh to se prenese. Če pa delamo potico, potem se pripravimo. Nabavimo dobro živilo, imamo dobro recepturo, imamo potičnico, skratka, in potem delamo samo to. In da gremo cel postopek od solenja, kvasa in tako dalje, da česa ne pozabimo. Tudi če pozabimo na sol, ta potica ne bo dobra. Ali pa če preveč sladkamo, premalo sladkamo, pač nekaj se moramo odločiti, kako in kaj bomo delali. In jaz tudi vedno pravim, ko si pripravimo robo, stvari za potico, ko dodajamo to tekočino, gremo 2-krat, 3-krat dodajamo. Kaj, če smo se nekaj zmotili? Pa damo preveč mleka, recimo, ali pa preveč sladkorja. Pa potem, če imamo preveč tekočine, rabimo še dodajati moko, to pa potem recept in stvar spremeni. Se pravi, da se mogoče da kaj še rešiti vmes, če recimo ugotovimo, da je preveč mleka ali? Ja, seveda se da, pač dodajamo moko, če imamo pretrdo testo, pa še dodajamo pač neko tekočino, ne. Vedno se da nekaj rešiti, seveda, moramo to narediti. Svoje znanje in izkušnje delite tudi v delavnicah peke potic. Kdo prihaja k vam po znanje? Glede, od vsega začetka, odkar imamo tukaj na dvoru Jezeršek akademijo, pripravljam delavnice za peko potic. Prihajajo različni, od moških do žensk. Moram reči, da sem moških še posebej vesela, da tudi oni posegajo v ta del kulinarike. Prihajajo mame s hčerami, velikokrat se zgodi, da rečejo, joj, zdaj nam je babica pekla, zdaj pa babice ni več, pa ne znamo. Nekatere mame ali pa stare mame ne znajo podajati tudi svojega znanja naprej. Pri meni je mogoče to znanje oziroma izkušnje imam tudi kot pedagoški delavec. Jaz sem učila na gostinski šoli kuharstvo in smo se pač teh učili, strokovnih in pedagoških znanj, smo se tega tudi učili in znam te stvari podajati tudi naprej. Kaj pa recimo opazite v teh tečajih, katera je tista najbolj pogosta napaka, ki jo delajo vaši? Glejte, vedno me sprašuje, zakaj je luknja v potici in zakaj skorja odstopi, Jaz povem iz svojih izkušenj, kaj mislim, da je prav in kaj mislim, da se narobe naredi.
Ja. In recimo, zakaj je luknja v potici? Recimo, jaz trdim ali pa sem skoraj prepričana, da je luknja v potici zato, ker dajemo v nadev preveč tekočine. Jaz poparam orehe z sladko smetano, ne z mlekom, ker če je preveč tekočine, bom rekla vode, potem tudi ta mora izhlapeti in potem posledično naredi luknjo. In nadevi, kadar jaz delam nadeve, niso premehki. Hudo je, če ti zvijaš potico in ti leze nadev kar ven. To pogostokrat vidimo. Nadev mora biti gost, tako da se tudi malo pomatramo, ko mažemo potico. Najbrž je pomembno tudi, da razmislimo, kako veliko potico, kakšen model, kaj pa tukaj svetujete. Ja, jaz vedno povem, recimo, ko imamo model, ko ga dobimo, za darilo, jaz vedno rečem, pišite zdaj Božičku oziroma Miklavžu, da vam prinese model, zdaj je še čas, zdaj v tem predbožičnem času. In vedno rečem, mi se moramo zdaj odločiti za ta model, iz koliko moke bomo pripravili testo. In če rečem, pol kile je najbrž premalo, bom pa naredila iz 80 dek. In potem si pripravimo recepturo. Običajno so recepture na pol kile moke ali pa na kilo moke. Si priredimo recept in potem delamo testo. Potem moramo pa znati pravilno razvaljati, koliko debeline, predvsem pa je pomembno, kakšna je ta, jaz rečem, flika testa, koliko je velika, to vse izvemo na moji delavnici. In potem, če imamo občutek, da je preveč testa, potem ga obrežemo, pa ga malo pomečkamo, pa spečemo kot mlečni kruh. Skratka, moramo vedeti, kako pridemo zdaj do te oblike testa in koliko debelo, da bo potem ravno pravšna ta štrukelj za peko potice. No, da je potica dobra, je kar dolg postopek, da se pripravimo tako, kot se je treba, je tudi pomembno. Ampak na koncu je pa seveda pomembno tudi, kako to potico postrežemo. Na vsak način je to zelo pomembno. Potica se mora dobro ohladiti, da se potem tudi testo, nadev, vse skupaj dobro poveže, tudi potem je drugačnega okusa, kot če mi še mlačno ali pa še celo toplo potico jemo. Drugačna je. Potem pa vedno jo narežemo, preden jo postrežemo. Tudi zelo pomembno se mi zdijo te potičke, manjše potičke, ker lahko jo postrežemo celo. Problem je to, da se potica suši, da se drobi lahko in moramo jo kar dobro zaščititi, da nam kar nekaj časa ostane sveža. No, potica je tako rekoč simbol slovenskih sladic in v zadnjem času postaja vse bolj priljubljena. Zakaj mislite, da je tako? Jaz mislim, da je to zato, ker se vračamo res tudi k koreninam, pa nekako zdaj s tem covidom se mi zdi, da smo začeli več kuhati, več peči, več pripravljati jedi in se mi zdi, da je tudi tako en tak privilegij, če znam speči eno dobro potico. Jaz sem tudi 4 snahe in moram reči, da tudi same pripravljajo že potica, ena snaha jo nikoli ni pripravljala. Je bil to tak strašen bav, ampak zdaj moram reči, jo pohvaliti, da zna zelo dobro potičko narediti. Predvsem pa se znajo tudi družiti. Veste, 4-5 prijateljic se pred Božičem dobi, so same doma in potem pripravljajo skupaj vsaka svojo potičko. Se mi zdi, da je to en tak privilegij, če znaš speči tudi eno dobro potico. Predvsem se mi pa zdi, odkar imam na YouTubeu ta filmček, mi zelo veliko fantov, moških reče, veste, jaz sem pa po vašem receptu, po vašem filmčku pekel potico in moram reči, da mi je uspela. Tega sem pa res zelo, zelo vesela. No, vi pravite, da je potica tudi ena taka lepa metafora za življenje samo. Ja, ko je Janez Bogataj pisal tole knjigo, je noter upisal oziroma napisal tudi nek grafit, ki se je pojavil v Ljubljani. Na grafitu, ki se je pojavil v Ljubljani, je bilo zapisano, da življenje ni potica, res ni potica. Ampak je kot potica, pogosto zvito, bolj ali manj nadevano, bolj ali manj sladko, včasih tudi zasoljeno.
z večjo ali manjšo luknjo. Ja, življenje je potica. Gospa Sonja, najlepša hvala za ta pogovor in želim vam še veliko dobrih in lepih potic. Hvala lepa.